Dobro večer, spoštovani ljubitelji kulture, zgodovine in tudi lepe besede. Kakor vidite, smo se preselili v studio Blejske televizije z namenom, da zaključimo ciklus predavanj o Romanovih. Preden mogoče nadaljujemo, pa bi vseeno se zahvalil nekaterim, ki so aktivno sodelovali pri teh projekcijah, predvsem Arslongi, potovalni agenciji iz Ljubljane, potem sodelavcem Muzejskemu društvu Bled. Posebna zahvala gre pa prav gotovo Zavodu za kulturo Bled, ki upravlja z Blejskim gradom in festivalno dvorano. Ta je resnično ogromno doprinesel k temu, da ti dogodki potekajo na način, kot jih lahko vidite. Mimo grede, na grad vas vabita Jakob in Lev Lamberger. To sta otroka slovitega viteza Gašperja Lambergerja. Pa poglejmo. En ruski kmet je imel konja in ta konj mu je nekega dne ušel. In ljudje so rekli, to je pa grozen. Ne? Ampak kmet je samo skomignil z rameni in rekel, ja, mogoče. Naslednji dan se je konj vrnil s tremi divjimi konji. Kakšna sreča, so rekli ljudje. Ja, je rekel kmet, mogoče. Naslednji dan je kmetov sin poskušal ukrotiti enega od teh konj. Padel je z konja, se zlomil nogo in obležal. In ljudje so rekli, kakšna smola. Ja, mogoče, je rekel kmet. In naslednji dan pridejo vojaki, da bi sina odpeljali v vojsko, ampak so videli, da ima polomljeno nogo in je ostal doma. In ljudje so rekli, ja, kakšna sreča. Ja, mogoče, je rekel kmet. In se ob tej zgodbi sprašujem, ali so posledice carskih odločitev Romanovih dobre ali slabe. Ali je na primer
vojna s Perzijo, Turčijo, zadušitev vstaje na Poljskem, zlasti pa Krimska vojna, bila dobra, dobra odločitev Nikolaja I. ali slaba? In se nadalje sprašujem, ali so recimo reforme Aleksandra II. Naprimer prodaja Aljaske, če se spomnimo, pa sprememba miselnosti, ne, zelo počasna, a so bile vse njegove te odločitve na nek način dobre ali slabe? Ruski kmet bi rekel, ja, mogoče. Počakajmo pa, kaj bo rekel naš predavatelj Miloš Klemen Mahorčič in kako on vidi širšo sliko tega obdobja z današnje perspektive. Izvolite. Drage gledalke, dragi gledalci, dobro večer, dober dan. Ponovno smo se zbrali skupaj, vi pred TV ekrani, jaz tule v studiu televizije Bled, da nadaljujemo našo zgodbo o dinastiji Romanovih. Naše današnje predavanje se bo vrtelo okoli dveh vladarjev, ki sta skupaj vladala nekoliko več kot 50 let in ta doba pokriva sredino 19. stoletja. To je čas, ko je Rusija doživela številne viharne dogodke. Dogodke, ki so zaznamovali seveda tudi prihodnost in pa seveda lahko rečemo tudi vsaj proti koncu že napovedovali hude, hude težave, v katere je kasneje zašla dinastija in pa tudi seveda ruska monarhija. Zadnjič smo se pogovarjali o carju Aleksandru I. In omenili, da po smrti ni zapustil prestola kakemu od svojih legitimnih dedičev, torej otrok, ki bi jih sam spočel, pač pa seveda je prestol sedaj pripadel enemu od njegovih bratov. In seveda to je tisto, kar je v prvi vrsti pomembno za začetek naše zgodbe. Če se boste spomnili, smo rekli, da je Aleksander umrl na Krimu. V začetku decembra leta 1825. In predstavljajte si, v času tedanjih komunikacij je novica o njegovi smrti kar nekaj dni potrebovala, da je prišla v Sankt Peterburg. Tam je v tem času, če lahko tako rečem, glavno besedo imel najmlajši izmed bratov pokojnega carja, to je bil veliki knez Nikolaj Pavlovič, ki pa seveda ni bil prvi v vrsti za prestol. Zato je Nikolaj o smrti najstarejšega brata obvestil svojega, rekli, zdaj najstarejšega brata, ne, po Aleksandrovi smrti, to je bil Konstantin, ki je pa živel v Varšavi. Konstantin je bil podkralj na Poljskem, bil je poročen z neko poljsko grofico in njegovi potomci tudi ravno zaradi te za carsko družino nizke poroke enostavno niso bili primerni za to, da prevzamejo nasledstvo. In tako seveda Konstantin piše nazaj Nikolaju in se odpove prestolu. Vso to dopisovanje traja 14 dni. Danes bi seveda bilo to mnogo lažje, mnogo hitreje, ampak v tistem času, in če si predstavljate, da je bila to zima, da je bil december, se vse skupaj zavleče za 14 dni.
V tem času nihče v Rusiji ni prav vedel, kdo vlada, kdo ne vlada, in zaradi tega se nemir v državi stopnjuje. Leta 1825, 14. decembra, Nikolaj I razglasi poseben manifest, s katerim objavi smrt svojega brata, torej pokojnega carja Aleksandra, in hkrati seveda objavi, da je prestol zasedel on. Torej, Nikolaj se seveda zdaj postavi na položaj cesarja. Pri vsem skupaj je naredil, kot se je izkazalo, eno napako, ki ni bila hotena, pač pa je seveda prišlo čisto tako, bomo rekli, nekje spontano do tega. Nikolaj je ta manifest datiral z 1. decembrom. Objavil pa ga je 14 dni kasneje, kot smo rekli. In to je povzročilo seveda negodovanje, predvsem pa vprašanja, kaj se je v teh 14 dneh dogajalo, zakaj Konstantin ni prevzel oblasti, zakaj ni morda oblasti prevzel še eden od bratov, to je bil veliki knez Mihajl Pavlovič. Torej, številna vprašanja so bila povezana seveda že itak z nekim nemirom, z nekim pričakovanjem, ki so šla v to smer, da bo novi car neka liberalna figura, ki bo znala prisluhniti željam mladega liberalnega plemstva, ki je seveda na podlagi stikov z Evropo vedelo, da se po Evropi vedno bolj množijo države, sicer še vedno monarhije, ki imajo ustavo, po kateri se seveda obnaša, če lahko tako rečem, celotna politika države. Nikolaj je bil velika neznanka. Vendarle o njem se je vedelo to, da je konzervativnih nazorov in da je seveda, kar je tudi zelo pomembno, v glavnem vezan na vojsko. Glejte, Nikolaj je ob zasedbi prestola star 29 let, pravzaprav politično nepopisan list papirja. Rusi o njem, kot sem že rekel, vedo zelo malo. Bil je zelo prijeten na pogled, veljal za enega najlepših princev tedanje Evrope in tisto, kar seveda ni bilo nepomembno, zelo, zelo ga je zanimal ženski spol. Torej, Nikolaj je imel številne izvenzakonske otroke, in pa seveda tudi v zakonu z prusko princeso Šarloto, tudi v zakonu rojene otroke, tudi sina, ne, ki je potem postal, bomo videli, naslednji ruski car. Tako da je bila dinastija seveda več kot dobro zasidrana. Ne. Kaj več o Nikolaju pa niso vedeli. Poglejte, Nikolajevi portreti, tako iz tega obdobja, kot iz kasnejših let, nam kažejo vedno zelo resnega, najprej mladega, potem pa seveda vedno starejšega, moškega, ki je tako rekoč vedno oblečen v uniformo. Torej, civilnih portretov Nikolaja pravzaprav ne poznamo. In to je tisto, kar je seveda bistveno, ko govorimo o njem kot o človeku. Nikolaj v svojem bistvu ni bil slab človek, bil pa je brez kakršnekoli intelektualne širine, ki jo je premogel njegov brat, Aleksander, in lahko rečemo, da je bil brez nekih pravih idej, brez neke domišljije. Bil je trdno prepričan, da je seveda vojska tista, ki je temelj carskega režima in tudi to njegovo oblačenje v uniforme nam na nek način govori prav o tem.
Torej, govori o tem, da je Nikolaj v prvi vrsti bil vojak po duši in srcu in seveda to se je zdaj obetalo Rusi. Torej, vladar, ki je v bistvu vojak. Zelo zanimivo je, da je bil Nikolaj poročen z princeso, zdaj seveda po novem carico, ki je bila popolnoma drugačna od njega. V Rusiji so jo imenovali Aleksandra Fjodorovna, sicer je bila rojena kot Šarlota Pruska, zelo privlačna in predvsem zelo liberalna je bila Nikolajeva žena. Tukaj lahko zdaj gledate družinski portret, torej njenega očeta, Friderika Viljema III. Z soprogo, kraljico Luizo in pa seveda v naročju kraljice Luize lahko vidite Šarloto, torej bodočo rusko cesarico. Zakaj to posebej poudarjam? Namreč Šarlota oziroma Aleksandra Fjodorovna, kot jo Rusi poznajo, zraste v zelo privlačno žensko, ki pa ni bila samo privlačna, pač pa je bila izredno izobražena. Veliko je potovala in tisto, kar je seveda pri tem ključno, je to, da je bila zelo na tekočem z vsemi dogodki v evropski kulturi, pa tudi v evropski znanosti. In ta njena, bomo rekli, razgledanost je imela zelo pomemben vpliv na vzgojo najstarejšega sina in seveda tudi naslednika, torej bodočega carja Aleksandra II. Ampak o tem seveda več v našem naslednjem predavanju, ko bomo seveda videli, kakšne so bile posledice te vzgoje. Zanimivo je, da se zakonski par Aleksandra in pa Nikolaj ujameta zelo dobro. Zakaj pravim, da je zanimivo? Zaradi tega, ker Nikolaja nikoli ni znal biti prav zvest soprog svoje žene, kar pa Aleksandra ne zameri. Očitno pač je ta plemiška morala še v 19. stoletju bila to vrstna, da so seveda soproge bile že vzgojene v tem smislu, da zamižijo, če treba, tudi na obe očesi, kadar je seveda si mož zavzel kako ljubico. Nikolaj nikoli ni bil v nekem daljšem ljubezenskem razmerju in tudi to je seveda verjetno vplivalo, da Aleksandra ne goji kakih zelo negativnih čustev do svojega soproga. Tukaj le zdaj lahko vidite zanimivo sliko, bolj dokumentarno, kot pa seveda bi rekli umetniško. Prikazuje nam obalo Palerma, v ozadju vidite Monte San Pellegrino, goro, ki se dviga nad mestom tik ob obali. Aleksandra je v času, ko je njen soprog zasedel prestol, odpotovala na jug Italije v kraljestvo obeh Sicilij in obiskala seveda številne kraje znane iz klasične grške in rimske zgodovine. To potovanje se je zelo, zelo vtisnilo v spomin kot nekaj prijetnega in na njeno željo je potem Nikolaj kot zahvalo poslal tedanjemu neapeljskemu kralju dva čudovita bronasta konja, ki še danes stojita na vhodu v vrt kraljeve palače v Neaplju. Aleksandra je zaslužna tudi za to, da lahko govorimo o nekem zelo bleščečem dvoru. Nikolaj je imel tudi smisel za kulturo, za umetnost, ampak Aleksandra je bila tista, ki je bila precej bolj svetovljanska od soproga in je bila, če smemo reči, duša sanpeterburškega dvora. Glejte, prevzem
oblasti ni potekal mirno. Namreč v Sankt Peterburgu pride do protestov, ki jih sproži liberalno plemstvo. Liberalno plemstvo, ki je pričakovalo seveda vladarja, ki bo po volji njihovih predstav, ne pa Nikolaja, ki je seveda že vnaprej dal vedeti, da bo seveda konzervativen v vseh pogledih, ne, politike. Protesti, ki se potem seveda spremenijo v, bomo videli, zelo tragično zgodbo, ki pravimo upor dekabristov, decembra, ne, potem se imenujejo, bom rekel, vse skupaj je zelo pomembno, preprosto zato, ker se Nikolajev prvi dan pravzaprav vlade prične v krvi. Ne. In kot bomo videli, na koncu se tudi Nikolajeva oblast potem konča v krvi in to je seveda za obdobje tega časa sorazmerno redek pojav. Kaj se zgodi? Plemstvo, predvsem mladi gardni oficirji, protestirajo in zahtevajo od carja sprejem ustave. Ne? Nikolaj pa nad njih pošle vojsko. Pride do pokola, v njem umre več kot 200 ljudi in seveda Nikolaj zvečer piše pismo svojemu bratu Konstantinu in v njem zapiše: postal sem car, ampak za strahovito ceno prelivanja krvi lastnega ljudstva. Torej, Nikolaj se je dobro zavedal, da to ni ravno dober začetek vlade. Pomembno je seveda, kaj se zgodi zdaj s temi uporniki. Nikolaj ni poznal milosti. Bil je seveda prepričan, da mora Rusija biti trdna v njegovih rokah in za preživele upornike so pripravili sojenje, ki je nekatere izmed njih obsodilo na smrt, veliko večino teh ljudi pa pošljejo v Sibirijo. Zdaj poglejte, ko slišimo izraz, da so nekoga poslali v Sibirijo, so pred našimi očmi takoj delovna taborišča, gulagi, ne, iz časa Stalina, ampak seveda v Rusiji 19. stoletja je ta pojem bil vendarle, bom rekel, drugače razumen. Šlo je za v prvi vrsti izgnanstvo. Namreč plemiči, ki so zdaj morali zapustiti Sankt Peterburg, ne, in oditi na ono stran Urala, niso izgubili svojih položajev, torej še vedno so bili grofje, pa knezi in kaj je še teh naslovov, obdržali so svoje premoženje. Edino, kar je bilo, to je bilo to, da so bili izgnani iz prestolnice. Za njih je to zdaj pomenilo, da so za to družbo, ne, v prestolnici, za dvor, mrtvi. Ampak nekateri izmed njih seveda tudi dejansko razmišljajo v to smer, češ da so mrtvi, ampak samo v družbenem smislu. Glejte, kakorkoli je bila usoda za te ljudi, ne, kruta, je na, tako na splošno, vendarle vse to vodilo v nekaj zelo pozitivnega. Ko so ti ljudje prišli v Sibirijo, so se naselili po tamkajšnjih mestih in seveda si uredili življenje, kolikor se je le dalo podobno temu, kar so živeli prej. In kaj je to pomenilo? Poglejte, mesta, kot so Irkutsk, Krasnojarsk, celo seveda Habarovsk in še nekatera druga, dobijo zdaj prve zidane hiše, palače, da so se ti ljudje lahko, kolikor toliko, ne, zabavali, se ustanovijo gledališča, operne hiše, koncertne hiše in seveda začne se tudi, mi bi rekli, zelo poglobljeno izobraževanje. Vi morate vedeti, ne, da so vsi ti ljudje bili
multilingvalni, govorili so poleg ruščine, vsaj še francosko, če ne še nemško ali pa italijansko. In mnogi izmed njih so zdaj seveda v nekem brezdelju, v katerega so bili potisnjeni, enostavno začeli seveda poučevati lokalno mladino, nekateri celo svoje kmete, svoje služabnike. In tako se seveda zdaj ta mesta z temi izgnanci dejansko spremenijo v taka majhna kulturna izobraževalna središča, kar seveda na dolgi rok zelo pozitivno vpliva. Namreč vedeti moramo, ne, če se vse to zgodi v prvem letu Nikolajeve vlade, ti ljudje ne zapustijo Sibirja vsaj 30 let. Šele ko Nikolaj umre in ko ga nasledi sin, torej Aleksander II., je prišlo do amnestije. Ampak mnogi izmed teh pregnancev so bili že mrtvi in velika večina se jih odloči, da tisti, ki so še bili živi, seveda, da ostanejo tam. So rekli, zakaj? Zaradi tega, ker so bili že toliko, časa ven iz Sankt Peterburga in te galantne družbe, da so vedeli, da jih bodo tam gledali kot ene kmetavze, če bodo prišli nazaj, in zato seveda raje ostanejo v teh sibirskih mestih, kjer seveda predstavljajo elito družbe in tako seveda Sibirija na ta način napreduje. Zdaj, mi ne moremo reči, da je bil Nikolaj popolnoma konzervativen. Mi vemo, da ima vendarle zasluge za razvoj železniškega omrežja oziroma za sploh nastanek železniškega omrežja, ki seveda je bil za Rusijo nekaj novega. Kako pride do tega? Poglejte, Nikolaj v prvem desetletju svoje vlade obišče Veliko Britanijo, kjer je seveda bil tehnološki razvoj zelo hiter in kjer je železniško omrežje že obstajalo. Britanski gostitelji so seveda želeli carja na nek način počastiti s tem, da so mu pokazali to tehnično novost in nastane, zelo zanimiva zgodba, ki ima seveda hud vpliv na nadaljnji razvoj Rusije. Poglejte, carja peljejo v londonsko predmestje Vauxhall, kjer se Nikolaj s svojim dvorom usede na vlak, ki ga pelje, nekaj kilometrov do Windsorja. Gre za zelo, zelo hitro vožnjo, celih 16 kilometrov na uro, je ta vlak peljal in Nikolaj je bil navdušen. Ko je stopil dol z vlaka, je izrekel zelo znane besede. Nikolaj ni znal angleško in seveda ni znal izgovoriti besede Vauxhall, torej ime te železniške postaje, kjer se je vkrcal na vlak in je seveda besedo popačil in je rekel svojim spremstvom: "Tak vogzal želim imeti pa tudi jaz doma." In ko seveda se Nikolaj vrne, bomo rekli, carjeva beseda je bila zakon, začnejo graditi prvo železniško progo na povezavi med Sankt Peterburgom in pa Carskim selom. In zanimivo je, da tam v Carskem selu zgradijo železniško postajo, ki je popolna kopija stare postaje iz Vauxhalla. To postajo so Nemci med drugo svetovno vojno zažgali. Danes je ponovno obnovljena in je zanimivo, da so pravzaprav Angleži celo želeli odkupiti, ker seveda njihov stari Vauxhall je že davno seveda del zgodovine. No, Rusi seveda tega niso hoteli prodati, ker je tudi, bom rekel, prva oziroma najstarejša ohranjena železniška postaja v Ruski federaciji. Temu sledi seveda nadaljnja gradnja železniških prog, ampak vse skupaj gre počasi. Torej, približno 25 let kasneje, ko Nikolaj umre, je Rusija tu z približno 1000 kilometri železnic. Ne ravno veliko. Poglejte, ena od potez Nikolajeve vlade je ta, da si je želel seveda
čim bolj razširiti Rusijo, čim bolj pokazati njeno vojaško moč. Nikolaj je bil zmotno prepričan, seveda, da je Rusija velika vojaška sila. To mu ne smemo zameriti. Namreč Nikolaj je bil najstnik. Star je bil 17-18 let, ko so seveda Rusi pri Borodinu strli Napoleona in malo več, ko je ob svojem starejšem bratu Aleksandru koraka v Pariz. In te podobe, zmagovite ruske vojske, ki zasede francosko prestolnico, so mu ostale v glavi tako rekoč do smrti. Nikolaj da zelo veliko za oborožitev, ampak seveda še veliko več za lepe, bomo rekli, bleščeče uniforme, v katerih so ruski vojaki izgledali zelo, zelo lepi, predvsem na paradah. Ampak nič se ni naredilo za neko izboljšanje, tehnološko izboljšanje ruske oborožitve, tako na področju pehote, kot seveda tudi mornarice. Gre za seveda usodno napako, ki se pokaže šele na koncu Nikolajeve vlade. V prvih letih se Rusija zelo dobro izkaže na bojnem polju. Tukaj le lahko vidite eno izmed bitk med ruskim in pa osmanskim ladjevjem. Osmanska država seveda v tem času doživi številne napade strani Rusije in Rusi so seveda tu uspešni, ampak to predvsem zaradi tega, ker je bila turška država seveda ekonomsko in pa tudi tehnološko še v slabšem položaju kot sama Rusija in to je jasno vodilo v ruske zmage in Nikolaj se je seveda še bolj utrdil v svojem prepričanju, da je ruska vojska tako rekoč nepremagljiva. V tem času zasedejo Rusi tudi številna področja na Kavkazu, tukaj vidite Erevan v tem obdobju, torej po vojnah z Turki se Rusi spopadejo tudi z Perzijo in prodrejo vse dol do današnjega Azerbejdžana. Zdaj seveda ruski nameni niso bili povšeči nekaterim zahodnim silam, še posebej ne Franciji in pa Angliji. In da ne bi prišlo do konflikta s temi silami, Nikolaj nekoliko obrne taktiko in se odloči za drugačen princip vojskovanja. Podpre številne narode, ki si v tem času želijo osamosvojitev izpod Turčije, recimo Srbe, Grke in celo Egipčane. Namreč Egipčani, veste, so Arabci, vodil jih je v tistem času Mohamed Ali, torej nekdanji janičar albanskega rodu. In seveda so si tudi želeli osamosvojitev in vse to jasno Nikolaj podpira z upanjem, da bo tako seveda oslabil Turčijo, da jo bo lahko potem brez težav zasedil. Preden bi seveda predvsem Angleži karkoli v tem smislu lahko naredili, torej v smislu, da bi Rusom to preprečili. Poglejte, leta 1830 pride do pomembne politične spremembe v Evropi. V Franciji pride do tako imenovane julijske revolucije. Francoskega kralja Karla X. Odstavijo in na prestol pride njegov daljni sorodnik Ludvik Filip I. Orleanski. Ludvik Filip je bil prijatelj z Nikolajem, ki pa seveda te nasilne menjave oblasti nekakor ni podprl. In tako, tako rekoč, čez noč pride do močne ohladitve v odnosih med Francijo in pa Rusijo, ki pa seveda je šele začetek veliko širše politične, ali pa rečemo za Rusijo, zunanje politične krize. Namreč kaj se zgodi? Ta iskra revolucije iz Pariza preskoči na ozemlje današnje Belgije, ki je bila tedaj še del nizozemskega kraljestva. V Belgiji pride do revolucije in nastane nova samostojna belgijska država. Glavni razlog je bil verski. Nizozemska in nizozemski kralj so bili
hugenoti, Belgijci so bili seveda in so še vedno katoličani. To seveda niti slučajno ni ugajalo Nikolaju, ki zdaj pozove seveda velike evropske sile, v prvi vrsti mislim tu na Anglijo in pa Prusijo, da posredujejo in seveda, da Belgijce prisilijo, da se ponovno vrnejo pod oblast nizozemskega kralja. Nikolaj zdaj zbere vojsko, tukaj lahko vidite vojaško parado v Sankt Peterburgu, ki naj bi odpotovala v Belgijo in tam seveda prisilila Belgijce, da se odpovejo samostojnosti. Zadeva je bila od vsega začetka naprej zelo, zelo neumna, namreč Nikolaj si ni prav predstavljal, kako bojo seveda ruski vojaki prišli do Belgije. Po morju niso mogli, ker so bili Angleži in pa Danci proti temu. Po kopnem seveda bi pomenilo, da morajo korakati čez Nemčijo, ki pa tedaj ni bila enotna in zagotovo ne bi vse nemške države dovolile Rusom pač korakati čez svoje ozemlje. Letet pa Rusi seveda tudi niso znali, tako da vse skupaj je bilo zelo slabo zamišljeno, konča se pa seveda vse skupaj precej klavrno. Poglejte, v tem času izbruhne tudi upor na Poljskem in tako se Nikolajeva vojska, ki šteje čez 60 tisoč vojakov, zaustavi na Poljskem, kjer zaduši ta upor, ampak v tem obdobju pa med vojaki izbruhne kolera in seveda taka vojska ni bila sposobna potovati naprej, kaj šele do Belgije in tako Nikolaj ta svoj načrt opusti. Lahko bi rekli, da Nikolaj zdaj svojo jezo strese nad Poljakom, nad Poljaki, namreč pride do reforme poljske ustave, tukaj lahko vidite novo razdelitev do tedaj tako imenovane kongresne Poljske, boste rekli, kaj pomeni kongresna Poljska, to je območje Poljske, ki jo Dunajski kongres dodeli carju Aleksandru, ki vlada kot poljski kralj. Te samostojne poteze poljske, bomo rekli, vlade zdaj odpadejo. Nikolaj popolnoma se odreče vsem naslovom, ki so bili vezani na Poljsko in Poljsko, kot sami tu lahko lepo vidite, razdeli na več guberni, ki jih vključi v rusko državo. Torej, Poljaki so bili zdaj seveda izenačeni z ostalimi ruskimi državljani in jasno je, da pride do velikega negodovanja na Poljskem, ki se spremeni v pravi pravcati upor, ki ga Rusi zadušijo, Nikolaj pa odvzame poljskemu plemstvu vse privilegije. Poljaki so imeli ogromno plemstva in podatki, ki jih imamo iz tega obdobja, pravijo, da je seveda ta odlok prizadel 67 tisoč ljudi, toliko je bilo članov plemstva na Poljskem. Torej zelo velika številka. Čeprav, jasno, Poljaku ni bilo ravno malo, ampak procentualno so imeli Poljaki največ plemstva med evropskimi državami. Tukaj le, a ne, imamo zdaj en portret, lep portret Nikolaja v taki huzarski uniformi. Poglejte, ta slika nam pove več zgodb. Najprej seveda na nek način upravičeno poimenovanje Nikolaja kot žandarja Evrope, in na drugi strani seveda še nekaj, torej Nikolaja kot carja, predvsem seveda podpira vojska. V tem obdobju pa pride v Rusiji do velike spremembe tudi na kulturnem področju. Namreč Nikolaj uvede tako imenovani nacionalni slog. Nikolaj kot velik nacionalist želi rusko kulturo čim bolj usmeriti proč od evropskih vplivov in posledično je seveda se Rusija zdaj naslonila na svoje korenine.
tako v glasbi, kot v literaturi in pa predvsem v arhitekturi. Na sliki lahko vidite veliki kremeljski dvorec, torej carjevo rezidenco v moskovskem Kremlju. Še danes, a ne, je to glavna rezidenca ruskega predsednika. In tukaj lahko vidimo številne arhitekturne elemente, ki jih Nikolaj seveda pobere iz ruske arhitekture 16. in 17. stoletja. Lahko pa seveda rečemo, da je ravno to področje tisto, kjer Nikolaju nikakor ne smemo odreči, a ne, zaslug. Glejte, Nikolaj v tem obdobju prenovi zimski dvorec, ki je pogorel. Lahko vidite, a ne, spominsko prestolno dvorano Petra Velikega. Prav tako seveda Nikolaj poskrbi, to smo že tudi do zdaj videli, za svoje upodobitve, ne, v najrazličnejših oblikah. Tukaj ga imamo kot rimskega vladarja. Je pa to čas seveda velikih uspehov za rusko kulturo. Na področju glasbe imamo prvega vsestranskega ruskega skladatelja, Glinko, ki napiše prve ruske opere, ki seveda različna simfonična dela zloži. Torej, vsekakor, a ne, velik, velik prodor za rusko glasbo. Absolutno seveda imamo pa tu tudi prve res velikane med ruskimi literati, Gogolja, potem Turgenjeva in pa predvsem seveda Puškina. Ne. Puškina, ki je nekako zvezdnik tega obdobja. V povezavi z Puškinom je seveda zelo zanimiva zgodba, lahko rečemo, o neke vrste ljubezenskem trikotniku med pesnikom, njegovo ženo in pa carjem Nikolajem. Natalija Puškinova, ne, torej Puškinova žena, je bila izredno, izredno lepa in Puškin je bil izredno ljubosumen. Zdaj, Puškin si je večkrat dovolil carja kritizirati in zaradi tega ga Nikolaj vsake tolikrat pošle v Sibirijo. Torej, to ni bilo nekaj strašnega, to smo že prej govorili, kar trikrat, a ne, gre Puškin tja na počitnice za par mesecev, da se malo ohladi. V bistvu ni šlo toliko za to, a ne, da bi car ne maral Puškinovih izrazov nestrinjanja z njegovo politiko, pač pa je želel car seveda imeti, če hočete, proste roke za razmerje z Puškinovo ženo. In ker je Puškin veljal za zelo jeznoritega in bi se lahko zgodilo, ne, da bi celo samega carja izval na dvoboj, je Nikolaj seveda potegnil vsakič, ko se bo je zazdelo, da je potrebno, to potezo in je Puškina poslal v Sibirijo za tam ponavadi 3-4 mesece, ne, vmes pa seveda se, bomo rekli, na ta način slamnata vdova, ne, Puškinova zabava z carjem in obratno. Torej, vemo, da Puškin ravno zaradi te svoje hude ljubosumnosti potem tragično konča, namreč v dvoboj zove enega izmed gardnih častnikov, ki ga smrtno rani in Puškin potem zaradi posledic teh ran umre. Pomembno je še nekaj. Čeprav je bil Nikolaj zelo naklonjen predvsem domači kulturi, domači znanosti, je vendarle podprl velik projekt, ki ga zasnuje Alexander von Humboldt, nemški, pruski plemič in znanstvenik. Humboldt prepotuje celotno rusko državo in na podlagi tega potovanja, ki je trajalo več kot leto in pol, je napisal obsežno delo v večjih knjigah in naredil tudi prvi atlas Rusije. In zdaj je pravzaprav Nikolaja ne šele videl, kako velika je njegova
država. Doslej ruski cari, a ne, so imeli bolj tako približno podobo o svoji državi, zdaj je seveda lahko Nikolaj iz tega ven videl šele, kako je njegova država velika in obsežna, pa še seveda se je širila. Zaradi tega je bil seveda Nikolaj zelo hvaležen Humboldtu in je ga odlikoval z številnimi odlikovanji. Tukaj le, ne, zdaj vidite spomenik Nikolaju I. v Sankt Peterburgu. Zanimivo je, ne, da ta spomenik carju, ki je veljal za utelešenje neke, bomo rekli, protiljudske oblasti, preživi sovjetsko obdobje in še vedno stoji točno tam, kjer je bil pač postavljen. Jasno, ne, Nikolaj je prikazan kot vojak. Zdaj, nekaj morate vedeti, ne. Nikolajeva politika v tem obdobju je slaba, predvsem iz enega zelo, zelo enostavnega razloga. Nikolaj je bil prepričan, da je seveda dobro samo tisto, kar je rusko, tako seveda prepove sodelovanje v ruski vladi komurkoli, ki ni bil ali Rus ali pa vsaj pravoslaven. Zelo, zelo malo, a ne, je neruskih recimo uradnikov in seveda potegne še eno potezo, na uradniška mesta imenuje vedno več vojakov, kar ima pogubne posledice. To njegovo propagiranje, ne, vsega, kar je bilo rusko, se lepo vidi tudi na tem portretu cesarice Aleksandre, ki ima seveda tu, bomo rekli, tako domišljijsko rusko opravo, ne pa neko, bom rekel, evropsko obleko, a ne, ki je bila seveda njej kot rojeni Nemki mnogo bližje. Poglejte, Nikolaj je, kot sem že rekel, potegnil eno res neumno potezo. Ker je verjel, da je vojska mu zvesta, je številne vojake, generale, maršale, admirale postavil na mesta v civilni upravi. Da boste lažje razumeli, v obdobju njegove oblasti je 80% vseh predsednikov ruskih vlad bilo vojakov. Glejte, to je bilo seveda iz večjih zornih kotov narobe. Zakaj? Če je nekdo dober vojak, a ne, to še ne pomeni, da bo dober politik. Vzemimo za en tak, bom rekel, banalen primer, a ne. Če je nekdo dober mornariški častnik, še ne pomeni, da bo dobro vodil ruski balet, a ne. In takih primerov je bilo ogromno, a ne. Številni vojaki so bili sila nesrečni, ker so morali zapustiti svoje dosedanje položaje in seveda delovati v civilni upravi. Je pa imelo vse skupaj seveda še zelo, zelo slabe posledice za vojsko kot tako. Namreč na mesta, ki so jih zdaj izpraznili ti sposobni poveljniki, so prišli novi, veliko manj sposobni, predvsem pa z veliko manj izkušnjami. In v vojnah, ki so sledile, se je to seveda še kako zelo negativno obrestovalo Rusiji. Zanimivo je, da Nikolaj ni bil človek, ki bi nekako gojil mržnjo ali pa strah do svojega naslednika, strah v tem smislu, da bi ga seveda ta želel pač spraviti ob oblast. Na tej sliki lahko vidimo, ne, očeta, torej Nikolaja na levi in pa sina Aleksandra na desni, kako skupaj, a ne, si ogledujeta razstavo slik. Aleksander II., a ne, bodoči Aleksander II. Je bil dejansko zelo dobro pripravljen na prevzem oblasti in to je treba priznati, a ne, seveda očetu Nikolaju, da je tu potegnil zelo pozitivno potezo. Nikolaj je imel več otrok,
velja za dobrega očeta, čeprav seveda so se ga nekateri otroci, predvsem najstarejši sin, zelo bali. Aleksander je v svojem očetu zapisal, da je imel Nikolaj pogled, ko strupena kača. To ni ravno, bom rekel, neka izjava, ki bi jo človek pričakoval od sina o svojem očetu. Tukaj vidimo Nikolaja na sprehodu z hčirko. V tistem času si nihče ni zamislil, da bi carja lahko kdo na ulici napadel. In Nikolaja hodi naokrog brez nekega spremstva. Vladar je bil veliko bolj dosegljiv ljudem, kot pa si seveda se mi to danes lahko predstavljali. Poglejte, leta 1848 pride do leta revolucija. Revolucije se zgodijo povsod po Evropi, razen v Angliji in pa Rusiji. In ena tistih, ki so seveda tudi zelo pomembne za Rusijo, je revolucija na Dunaju. Avstrijskega cesarja Ferdinanda, tule vidite, prisilijo k odstopu, namreč Ferdinand se je zavedal, da ni sposoben vladati, torej Ferdinand odstopi in krono prepusti nečaku, Francu Jožefu, ki pa seveda kot 18-letni vladar ni imel ne izkušen, niti ne nekih, bomo rekli, zmožnosti, da bi se lotil tega čiščenja revolucije, zato avstrijski dvor na pomoč pokliče Rusijo. Torej, Nikolaj za svojo vojsko vdre na Madžarsko in prisili madžarske vstajnike k kapitulaciji. S tem je Nikolaj seveda rešil prestol Francu Jožefu in ohranil avstrijsko monarhijo. V zameno je Nikolaj seveda zdaj pričakoval hvaležnost Avstrijcev in mladega cesarja in to pričakovanje se izkaže za vse prej kot pa, bomo rekli, utemeljeno. In to vodi v seveda največjo katastrofo Nikolajeve vlade. Poglejte, Nikolaj, kot ga vidimo na tem portretu iz začetka 50-ih let, je zdaj seveda trdno prepričan, da je Rusija najmočnejša sila v Evropi. To, da so njegovi vojaki premagali te madžarske vstajnike, ga pač učvrsti v tem prepričanju, da tudi Zahodna Evropa ni kos ruskim vojakom in začne se ponovno seveda izzivanje Turčije. Torej, Nikolaj si zada za cilj nič več in nič manj kot seveda zasedbo Carigrada, nekdanjega Konstantinopla in s tem seveda obnovitev bizantinskega pravoslavnega cesarstva na ozemlju Balkana. V ta namen seveda je Nikolaj sprožil vojno, ki se zaradi bojišč na polotoku Krimu imenuje tudi Krimska vojna. Na sliki velikega ruskega slikarja Ajvazovskega lahko vidite zelo, zelo dobro upodobitev ruskega napada na turško mesto Sinope. Predstavljajte si zemljevid tega območja. Sinope leži direkt pod polotokom Krimom. S tem je bila seveda Turčija izvana v vojno. Turki na kopnem seveda organizirajo neko proti ofenzivo, ki se pa klavrno konča. Tako klavrno, da je seveda Nikolaj lahko zdaj računal na hiter in neboleč prodor proti Konstantinoplu. Predvsem Angleži so bili tisti, ki so se temu zelo, zelo nasproti postavili in organizirajo koalicijo, v katero se poleg Anglije in Turčije sedaj vključijo še Francozi, ki imajo tedaj že novega voditelja, to je bil cesar Napoleon III. In zdaj seveda se te koaliciji se pridruži še Piemont, torej ena od italijanskih držav in pa še nekatere druge manjše države. Gre za seveda izjemno, izjemno pomembno zgodbo. Namreč Nikolaj želi zdaj seveda tudi ustanoviti neko protikoalicijo.
najprej se obrne na Prusijo, ki nima pa tu prav nobenih interesov in ostane neutralna. Zdaj Nikolaj seveda na svojo stran povabi Avstrijce in doživi zelo, zelo hladen tuš. Namreč Franc Jožef je rekel: ne, ne bomo pomagali Rusom, in posledično seveda se vse skupaj zelo, zelo zakomplicira. Poglejte, vojna, ki zdaj sledi, tukaj lahko vidite eno karikaturo Nikolaja, ki so jo naredili za en angleški časnik, je vojna, ki se pravzaprav bije na dveh zelo različnih frontah. Ne v smislu fizičnih front, pač pa seveda, bomo rekli, front v glavah poveljnikov. Nikolaj vodi vojno, kot bi bil, v času Napoleona. Na drugi strani ti zavezniki Turčije, seveda vodijo vojno, lahko rečemo, sodobno vojno. Vojno, kakršno bi tudi danes seveda lahko kje videli. Da boste lažje razumeli, kaj s tem mislim, si moramo predstavljati naslednje. Poglejte, kot sem rekel, glavno bojišče je Krim. Angleški, francoski in italijanski vojaki na to bojišče pridejo z ladjami. Torej, z pomočjo angleške mornarice. Angleške ladje v tem času so že parniki, kovinske ladje so težko oborožene in seveda Angleži pridejo tja, pa Francozi seveda in Italijani, spočiti motivirani. Kaj pa Rusi? Poglejte, Nikolaj pošle svojo pehoto na Krim seveda peš. Ni bilo ne vlakov, ne česa drugega in predstavljate si te ruske vojake, ki morajo iz svojih garnizij, recimo iz Moskve je približno 600 kilometrov, iz Sankt Peterburga 1000, seveda iz nekaterih mest v Uralu 1500 kilometrov korakati peš. Ti ljudje pridejo utrujeni, v, bomo rekli, poškodovani opremi na bojno polje in se morajo zdaj boriti proti spočitim in seveda zelo, zelo motiviranim nasprotnikom. Prva, taka bitka je pri Varni. Danes je to seveda ven iz ruskega ozemlja in tu so Rusi že poraženi. Veliko hujši udarec za Nikolaja je padec mesta Kerč. Kerč leži ob prilivu med Črnim in Azovskim morjem in je pravzaprav prvo območje na Krimu, ki ga zasedejo zavezniki. Za Nikolaja je to seveda katastrofalen udarec. Pravijo, da se je čez noč postaral, osivel in da seveda se zelo zapre sam vase, ampak to je bil šele začetek seveda tragedije, ki sledi. Poglejte, v bitkah, kot so bitka pri Balaklavi, bitka pri Kermanu in še nekaterih drugih krajih, so Rusi za povrstjo poraženi. Nikolaj je globoko pretresen. Ne more verjeti, kako lahko Bog pravzaprav zmago nakloni tem nevernikom, njemu, torej pobožnemu, pravoslavnemu vladarju, pa ne. Umakne se ven iz ruske prestolnice, torej Sankt Peterburga, v poletni dvorec, v Petrodvorcu, in z veliko grozo eno jutro pred dvorcem, ki leži nasproti otoka Kronštadt, torej glavnega poveljstva ruske mornarice, vidi zasidrane angleške in francoske bojne ladje. Angleži in Francozi so prišli do tja brez težav, od tam naprej pa ne gredo. Torej, čakajo. Zadeva je bila katastrofalna. Namreč od točke, kjer so bile te ladje zasidrane do Sankt Peterburga, je bilo manj kot 20 kilometrov. Nikolaj se zdaj vrne v prestolnico in
seveda hudo, hudo zboli. Mi bi lahko rekli, da je šlo za bolezen, ki je bila na dejansko čisto psihični osnovi. Nikolaj enostavno zgubi vero vase, vero v Rusijo, vero v Boga, v svet se mu sesuje okrog njega in seveda ta bolezen ga zdaj prikuje na posteljo. Ko prihajajo, vedno nove novice o ruskih porazih in pa sploh katastrofalnem stanju na fronti, Nikolaj vedno bolj hira. Kako huda situacija je bila v tej vojni, nam seveda veliko pove zgodba o Florence Nightingale, ne, angleški medicinski sestri, ki je tu, a ne, na med Krimsko vojno seveda ugotovila, kako obupno je stanje med ranjenci, tako angleškimi, francoskimi, kot seveda tudi ruskimi, in na podlagi tega kasneje, ne, ustanovijo mednarodni rdeči križ in pa posebne, a ne, sanitetne enote, ki pomagajo ranjenim vojakom v vojnah, a ne. Torej vse te novice, a ne, Nikolaja popolnoma demoralizirajo in seveda na koncu stori eno potezo, ki si jo ne moremo razlagati drugače kot samomor. Poglejte, bil je februar leta 1855. Nikolaj ukaže pred zimskim dvorcem eno vojaško parado. Čeprav je bil bolan, imel je vročino, se te se te parade udeleži. Sleče si uniformo, sleče srajco in tako na pol gol prisostvuje paradi. Jasno je, da se je njegovo zdravstveno stanje poslabšalo. Kmalu se razvije popolna pljučnica in 1. marca Nikolaj umre. Pravijo, da so zadnje besede, ki jih je namenil svojemu sinu, bile naslednje: o svobodi tlačane. Torej, Nikolaj, to vemo iz njegovih pisem, ki so se ohranile in ki so zdaj seveda dostopna zgodovinarjem, se je zavedal, da je največja tragedija in največja slabost Rusije fevdalni sistem. Nikolaj je imel resen namen, da tlačanstvo odpravi. Ampak odpor plemstva je bil prevelik. In Nikolaj, ki si je seveda želel plemstvo imeti na svoji strani, v tem smislu popusti. Razmere za tlačane se sicer izboljšajo, ampak do odprave tlačanstva je bilo še daleč. In če verjamemo seveda tem navedbam, je Nikolaj kot najpomembnejšo nalogo svojemu sinu, ne, ob smrti zaupal ravno to, odpravo tlačanstva. Tukaj le vidimo, ne, grob Nikolaja I. v katedrali svetega Petra in Pavla, skupaj z soprogo Aleksandro sta pokopana vsak v svojem sarkofagu. Torej, Nikolaj umre in na prestol pride njegov sin, Aleksander II., ki seveda predstavlja popolnoma drugačno osebo, kot je bil seveda njegov pokojni oče. Na tej fotografiji, ki nam prikazuje nekdanjo carsko rezidenco v Helsinkih, imamo seveda prestol, torej ruski carski prestol, in pa portreta, ne, očeta in sina. Na desni strani je Nikolaj kot mlad mož, na levi strani Aleksander v zrelih letih. Zanimivo je, ne, da Finci zelo, zelo spoštujejo svoje ruske vladarje. Namreč Nikolaja, ne, je pravzaprav bil trd do vseh neruskih narodov z izjemo Fincev in Finci seveda to
zelo, zelo spoštujejo. In kot bomo videli, tudi Aleksander II. Je pri Fincih zelo dobro zapisan. In to je ena posebnost, ki jo bomo pa seveda kmalu malo bolj natančno razložili. Poglejte, Aleksander II., ki pri 37 letih zdaj sede na ruski prestol, je izredno dobro pripravljen na prevzem oblasti. Dejansko lahko govorimo o vladarju, ki je bil v vseh pogledih pripravljen na službo, ki je zdaj prišla. In predvsem lahko rečemo, da je bil zelo, zelo široko izobražen. Njegova mladost poteka, lahko bi rekli, tako dvotirno. Namreč Aleksander ima starša, ki se zelo zanimata za njega, za njegovo prihodnost, ki pa seveda vidita to prihodnost vsak v drugi luči. Lahko si predstavljamo, da je pokojni car Nikolaj svojega sina želel oblikovati po lastni podobi, kot avtokrata, kot vernika, v absolutno oblast ruskih carjev. Na drugi strani seveda njegova mati Aleksandra želi seveda svojega sina, bodočega carja, izobraziti v smislu neke humanistične, liberalne smeri. In na srečo, je bila Aleksandrova, bomo rekli, glava dovolj velika za vse te ideje. In tako Aleksander pravzaprav posluša oba in seveda prevzame od obeh tisto, kar se mu je zdelo najbolj pametno. In to je bila seveda velika, velika sreča za Rusijo, ker je Aleksander seveda vedel, kakšno je stanje v državi, ko je zavladal, predvsem je pa vedel, kaj ta država potrebuje. Aleksander je bil sprejet z velikim upanjem Rusov. Mlad, postaven, v tem času že poročen, tudi oče, večjih otrok, je Aleksander seveda predvsem zaradi liberalne vzgoje strani njegove materje vzbujal upanje, da se bodo stvari jasno spremenile. Podobno kot njegov oče se tudi Aleksander poroči v Nemčijo, torej poroči se z hesensko princeso Marijo, ki jo, zanimivo, tudi v novi državi, v, bom rekel, zakonu, pač poimenuje Marija, samo seveda, da ima značilno ruski patronimikon, torej Marija Aleksandrovna je zdaj nova ruska carica, lepotica, zelo lepa, zelo, bom rekel, prijazna, zelo pobožna ženska, ki so jo Rusi hitro vzljubili, kar pa seveda ne pomeni, da je bil zakon srečen. Namreč Aleksander II. In pa Marija sta si bila preveč različna, predvsem pa Aleksander, podobno kot njegov oče, zelo rad gledal, še za drugimi ženskami, kar pa seveda pelje v veliko razočaranje carice. Namreč Marija, za razliko od svoje tašče, ni znala odpustiti možovih skokov čez plot in to zamero do soproga prenese tudi na otroke, kar seveda ni imelo ravno pozitivnih posledic. Tukaj le lahko vidimo poroko obeh dveh. Vsega skupaj, se v zakonu rodi 7 otrok. No, Aleksander ima seveda še več otrok z nekaterimi drugimi ženskami, ampak o tem malo kasneje. Aleksander zavlada v sila, sila težki situaciji. Rusija doživi katastrofalni poraz v bitki za Sevastopol, torej na zahodu to zmago, zasedbo mesta zelo, zelo proslavijo, številne ulice, ceste, trgi v Franciji, Angliji, so poimenovani po
zasedbi tega mesta. In ko pride do vsega tega, je Aleksander seveda uvidel, da ni druge, kot pa da se je treba začeti pogovarjati o miru. Tukaj le lahko vidimo sedaj Črno morje, ne, zemljevi Črnega morja, z vsemi temi kraji, ki smo jih že omenjali. Predvsem lahko vidite Sevastopol, lahko vidite spodaj, ne, na severni obali Turčije, Sinope, Varna in še nekateri drugi kraji. Torej, Aleksander mora zdaj, to je bilo leta proti koncu leta 55, zaprositi za mir. Seveda je bilo treba vse skupaj narediti tako, da ne bo trpel ogled ruskega carja. In Aleksander se zdaj obrne na svojega kolega, na francoskega cesarja Napoleona III. Zakaj ravno to? Zakaj ravno na njega? Zakaj ne na Angleže? Povedite, Aleksander je bil veliko bolj moder kot pa njegov pokojni oče in je vedel naslednje. V vojni so bili Angleži tisti, ki so imeli pobudo. In to je Francoze seveda zelo grizlo. Zdaj pa seveda Aleksander ve, da če se bo prosil za francosko posredovanje, da bodo Francozi zelo ponosni na to. Napoleon III. Bo se štel za veliko čast, če bo lahko ta mirovni sporazum izposloval. In tako seveda se tudi zgodi. Torej, Napoleon III. Seveda zdaj pritisne na Angleže v smislu, da se bo Francija umaknila iz vojne, če Angleži ne končajo z sovražnostmi. In v mirovnem sporazumu, ki ga podpišejo v Parizu, tukaj le imate sliko iz tega obdobja, se seveda vse skupaj zaključi sorazmerno dobro za Rusijo. Pomembno je, da Rusija ne zgubi nobenega ozemlja. Odpovedati se sicer mora nadzorstvo nad podonavskimi kneževinami, to je današnja Moldavija, pa seveda Vlaška in pa Moldova, torej del današnje Romunije, sicer pa ne rusko ozemlje ostane nedotaknjeno. Kljub temu, to je pa treba priznati, so bili Rusi vse prej kot veseli in seveda so trdili, da Aleksander ni znal dobro svojih, bomo rekli, adutov unovčiti, ampak roko na srce, več kot so Rusi dobili, ali pa bolje rečeno, manj kot so izgubili, bi ne bilo mogoče. Glejte, Aleksander se zdaj, ko je nastopil mir, poda v Moskvo, kjer ga podobno kot njegove predhodnike v cerkvi Marijinega Vnebovzetja čaka slovesno obred kronanja. Lahko vidimo, kako car krona svojo ženo. In seveda s tem se Aleksandrova oblast utrdi do te mere, da lahko seveda Aleksander začne z temi potezami, ki jih ima v mislih. To so vse slike, ki nam kažejo obred kronanja, ki je bil seveda zelo tradicionalen, ne glede na to, da je bila Rusija že v drugi polovici 19. stoletja. Poglejte, Aleksander ne hote, ali pa hote seveda ima kot prvi plan svoje vlade odpravo tlačanstva. Aleksander posluša želje svojega pokojnega očeta, zelo verjetno je pa tudi sam vedel, da je treba tlačanstvo odpraviti. Gre za seveda dogodek, ki nikakor ni bil enostavn. Aleksander je sicer bil absolutni vladar Rusije, ampak že kar nekajkrat se je zgodilo, to vemo, smo slišali med preteklimi predavanji, da je rusko plemstvo ne samo zavrlo kake zakonske pobude strani carja, pač pa celo carja odstavilo oziroma umorilo. Aleksander tudi pod vplivom svoje soproge, ki je bila v tem času še zelo liberalna, pripravi projekt odprave tlačanstva,
ki seveda med plemstvom naleti na velik upor, ampak Aleksander je bil zdaj trdno v sedlu in je plemstvo rekel, če ne bo prišlo do revolucije od zgoraj, bo pa od spode. Torej, če kmetje zemlje ne bodo dobili, si jo bojo pa vzeli. In dejansko, kaj se zgodi? Aleksander pripravi več predlogov, ki jih zdaj plemstvo dobi na mizo, če lahko tako rečemo. Aleksander k vsemu temu povabi tudi javnost, če smemo tako reči, predvsem meščanstvo. Poglejte, pot k tej zemljiški reformi in odpravi tlačanstva je vodila skozi, mi bi rekli, neko tako lajšanje bremen absolutnega pritiska na rusko družbo. Zgodi se na novo urejeno šolstvo, ki je postalo bolj liberalno, mesta, meščani dobijo več pravic, univerze postanejo avtonomne, odpravi se cenzura in še marsikaj drugega. In v tem še vedno, seveda zelo ozkem krogu, zdaj pride do velike razprave o tem, kako naj se osvobodi kmete. Vi bi si lahko predstavljali, ne, da je plemstvo želelo zavlačevati, kolikor se je dalo. Car je seveda pritiskal, bomo rekli, na plin in zahteval čim bolj hitre poteze plemstva v tem smeri. Zdaj, tisto, kar seveda je plemstvo najbolj žulilo, ni bilo vprašanje, a bojo kmetje svobodni ali ne. Bila je seveda tu ena čisto druga zadeva. Namreč, Aleksander je dobro vedel, da svoboda kmetom ne bo veliko pomenila, če ne bo zraven prišla seveda še zemljiška reforma v smislu, da kmetje ob svobodi dobijo tudi zemljo. To pa plemstvo seveda niti slučajno ni hotelo slišati. Aleksander stvar potem naredi tako, a ne, da so kmetje dobili svobodo, zemljo so si pa lahko kupili. Ste rekli, s čim pa, ne, če so bili prej tlačani? Vsekakor dobro vprašanje. Lejte, Aleksander predvidi zelo, zelo ugodna posojila, tako kot brez obrestna, ustanovi posebno državno banko v ta namen in posledično seveda se ta proces lahko začne. Na sliki, ki jo gledate, vidite Aleksandra v prestolni dvorani Zimskega dvorca, kako razglasi svobodo kmetov. To je bil velik dogodek za Rusijo. Aleksander dobi vzdevek osvoboditelj in seveda novica hitro gre po vsej Rusiji. Tukaj lahko vidite enega od okrajnih uradnikov, kako zbranim kmetom bere carjevo odločbo, po kateri so postali svobodni. In tukaj lahko vidimo kmete zbrani okrog enega mladega fanta, ki očitno znal brat, ki jim zdaj seveda bere to pismo. Lahko vidite, da je vse skupaj naslikano skoraj tako v smislu nekega nabožnega motiva, ne? Kot smo vajeni pri slikah Jezuščka, ki se mu poklonijo pastirji, imamo tule to carjevo pismo kot nekaj božanskega, kar oddaja, ne, svetlobo in seveda za večino ruskega prebivalstva je to dejansko bilo tako. Aleksander seveda je deležen številnih počastitev, med drugim tudi spomenikov. Večina teh spomenikov v času ruske revolucije odstranijo. To, kar tukaj gledate, je pa zelo mogočen spomenik carja Aleksandra II., ki so ga postavili v Moskvi pred približno 15 leti. Ne? Gre za več kot v naravni velikosti, veliko carjevo figuro, spodaj pa napisa, ne, ki prav že v prvem stavku omenja, ne, da je Aleksander osvobodil ruske tlačane. V tem obdobju Aleksandra, ne, poskrbi za številne druge, bomo rekli, še všečne poteze, ki seveda nekako vodijo v čase, ko je bil najbolj priljubljen med svojimi podaniki. Zdaj, ta priljubljenost kmalo pade. Namreč z to reformo, ne, z odpravo tlačanstva je prišlo do velikih, velikih sprememb, ki jim pa mnogi niso bili kos. Da boste lažje razumeli, kaj se je
zgodilo. Poglejte, kmetje so bili zdaj seveda odvisni od sami sebe. Treba je bilo organizirati na novo sodstvo, treba je bilo lokalno samoupravo organizirati, namreč plemiči več niso imeli sodne jurisdikcije nad njimi kot prej. In kmetje seveda so zdaj bili pravzaprav tako, ko bi se na novo rodili. Zdaj so morali sami poskrbeti zase. Kaj je to pomenilo? Torej, da so preživeli, so rabili zemljo. Zemljo je bilo treba kupiti. Torej, so morali v veliki večini primerov vzeti kredit. Država je poskrbela za, smo rekli, tako rekoč, brezobrestne kredite. Kmetje so seveda ta denar dobili. Kdo so bili ti kmetje? Lejte, ti kmetje so bili seveda neuki, predvsem pa v glavnem nepismeni. V zgodovinskem muzeju v Moskvi hranijo številne dokumente, te, bomo rekli, pogodbe o samem najetju kredita, ki so podpisane z križci. Torej, ljudje se niti podpisati niso znali. In ko so ljudje prvič, pravzaprav v roki imeli denar, so ga mnogi porabili za vse drugo, kot pa za nakup zemlje. In so potem obobožali, še bolj kot so že itak bili ubogi, in se seveda morajo na nek način podati za trebuhom, za kruhom, v glavnem v mesta, ker je bila njihova usoda še veliko hujša kot pa prej. Nekateri kmetje se kar zmenijo z svojimi nekdanjimi gospodari, da bodo v zameno za neko odškodnino obdelovali njihovo zemljo. Za te se še najmanj spremeni. Tisti, ki pa vzamejo kredit, ga seveda uporabijo za nakup zemlje, pa tudi živijo različno. Eni so imeli srečo, kupili so dobro zemljo, znali so zemljo dobro obdelovati in so seveda skozi nekaj leta, morda nekaj desetletji, postali premožni in so kupili še več zemlje. Pride do teh velikih kmetov, ki jih potem iz socialističnega obdobja poznamo pod izrazom kulaki. Drugi kmetje seveda dobijo, predstavljajte si, neko slabo zemljo, pa morda še, bom rekel, ni bilo kake vode blizu in seveda ti propadejo in potem se spet seveda, bom rekel, spremeni podoba njihovega socialnega statusa, v glavnem gredo v mesta, kjer se zgodijo zdaj že prvi industrijski obrati in tam se zaposlijo kot slabo plačana delovna sila. Aleksander seveda se zaveda vseh teh težav, skuša pomagati, ampak lahko bi rekli, da je bilo seveda že prepozno. Aleksander II. Postaja vedno bolj nepriljubljen in proti koncu 70-ih let, tam leta 1867, se začnejo organizirati skupine, anarhistične, nihilistične in kar je še tega, ki želijo seveda Aleksandru smrt. Aleksandra želijo odstraniti na silo z oblasti. Torej, ne več reforma, pač pa enostavno odprava oblasti ruskih carjev. To je nekaj, kar seveda je čista novost in Aleksander je seveda vse življenje, ki mu je še preostalo, se boril ne samo za lastno življenje, pač pa za preživetje ruskega cesarstva. V tem času njegova soproga, tu lahko vidite zelo lep portret, ki ga je Winterhalter naslikal, zboli za rakom. Postane vedno bolj pobožna, vedno bolj konzervativna in ker je Aleksander v tem času že javno, tako rekoč, živel z ljubico, je bil še toliko bolj slab vladar v očeh javnosti. Torej, žena mu umira, on se pa zabava z mlajšo žensko. In Aleksander je seveda zaradi te občutljivosti javnega mnenja bil zdaj pripravljen na razne, bomo rekli, konzervativne podvige, ki ga seveda pa v bistvu naredijo še bolj nepriljubljenega. Predvsem v zunanji politiki, se loti nekaterih projektov, ki niso uspešni. Dvor je bil še vedno zelo bleščeč. Tukaj lahko vidite salona carice Marije v neorokokojskem stilu. Aleksander kupi
to prečudovito Leonardovo Madono Lito za Ermitaž. Navzven se stvari še vedno kažejo trdne, močne. Rusija ima številne velike umetnike, Musorskega lahko vidite, avtor slike je Repin, torej še en veliki ruski umetnik. In Aleksander vendarle doživi podporo številnih ljudi. Tukaj lahko vidite njegov spomenik v Helsinki. Torej, Finci so mu zelo hvaležni bili, ker je uredil razmere na Finskem. Glejte, do Aleksandra je na Finskem kot uradni jezik bil švedski jezik. Čeprav je bilo Fincov, in še danes je seveda tako, veliko več kot pa Švedov, govorimo seveda za finsko območje, so bili Švedi privilegirani, ker je bil njihov jezik uradni. Aleksander to spremeni, finščina postane uradni jezik na Finskem in Finci mu seveda postavijo ta krasen spomenik, ki stoji še danes na glavnem trgu v Helsinkih. Aleksander, da bi seveda izboljšal svojo podobo v javnosti, sproži celo vrsto vojn v Srednji Aziji, predvsem kjer si pridobi območje današnjega Uzbekistana, prodre dol do meje z Afganistanom, kjer pa seveda njegova vojska trči z angleško, kar seveda močno poslabša odnose med državami, ki že itak niso bili dobri. V tem pogledu Aleksander potegne še eno zelo zanimivo potezo, namreč poveza se z nekaterimi drugimi državami, kot tule lahko vidite Perzijo, in kar je seveda zelo nenavadno z današnjega zornega kota, bi rekli, nespametno, odreče se Aljaski. Aljasko proda Združenim državam Amerike. Zakaj? Lejte, Aljaska je bila za Rusijo ena sama velika zguba. Tam ni bilo nič, kar bi Rusom koristilo, torej o kakih zalogah zlata, nafte, zemeljskega plina, urana, vse to, kar je tam, se tedaj ni vedelo. In če vi pomislite z tedanjimi prometnimi povezavami in komunikacijskimi povezavami, kako je bilo iz Sankt Peterburga ven vladati Aljaski, potem boste razumeli. In ker se je Aleksander bal, da bodo Aljasko zasedli Angleži, ki so imeli v posesti sosednjo Kanado, jo proda Američanom, ki so bili seveda zelo veseli in Aleksander je vedel, da zdaj Aljaska nikoli ne bo postala angleška. In to je bilo, če smemo tako reči, zelo modro, čeprav seveda danes bi jasno Rusija ravnala drugače. Aleksander se poda na celo vrsto diplomatskih misij v tujino, tukaj ga lahko vidite ob odprtju svetovne razstave v Parizu, z roko v roki z francosko cesarico Evgenijo, v ozadju imamo Franca Jožefa, Napoleona III. In še nekaj drugih vladarjev. Odnosi med Francijo in Rusijo so bili vedno bolj dobri in seveda ostanejo taki pravzaprav do konca prve svetovne vojne, ko rusko cesarstvo propade. Da bi še bolj seveda postal priljubljen, se Aleksander zaplete v še eno vojno z Turčijo. Tukaj ga lahko vidite, kako pregleduje svoje čete, ki so se napotle v podporo Bolgarom, ki so se zdaj odcepili in seveda si zaželijo neodvisnost. Aleksander premaga Turke, in Bolgari so mu silno hvaležni. Tukaj imate njegov konjeniški spomenik na glavni ulici v Sofiji in pa veličastno katedralo svetega Aleksandra Nevskega, torej svetnika, ki je bil zavetnik ruskega carja. Na podlagi teh ruskih zmag nastane tako imenovana velika Bolgarija, Sanstefanska Bolgarija, če si predstavljate, kako velika je bila, segala je do Jonskega morja, torej čez današnjo Makedonijo, severno Makedonijo, grško Makedonijo obsega in pa velik del Albanije. Predvsem
Avstrijci niso bili s tem zadovoljni, tudi Angleži ne. In tako Aleksander mora pristati na mirovno posredovanje kanclerja Bismarcka, ne, nemškega voditelja, ki v Berlinu zbere diplomate, ki seveda zdaj zadeve uredijo precej drugače. Bolgarija je zmanjšana, vendar le mednarodno priznana. Mednarodno priznanje dobita pa tudi Srbija in pa Črna Gora. V tem obdobju se Aleksander vedno bolj seveda tudi z domačo krizo sooča, torej družinsko. Ne samo, da žena umira, pač pa stanje odnosov z otroci, ki jih tule vidite, nekakor ni bilo dobro. Umre mu najstarejši sin, prestolo nasledstvo zdaj pride na mlajšega sina, ki očeta nikakor ni maral in seveda to nima nekih dobrih posledic, ne za družino, ne za državo. Tukaj le lahko vidimo ne, carsko družino tik pred smrtjo cesarice Marije, ki sedi na desni strani, na sredini, ne, tisti, ki se naslanja na klavir, je prestolonaslednik, bodoči Aleksander III. Carja pa vidimo sedeja ne, na levi strani. Marija umre in zdaj seveda se Aleksander pripravi na novo poroko z znatno mlajšo Katarino Dolgoruko. Katarina je bila že mati številnih njegovih otrok, zdaj pa se Aleksander odloči, da se bo z njo poročil. V ta namen pripravi tudi osnutek ustave, namreč Aleksander se je odločil, da bo Rusija dobila ustavo, Katarina ga je pri tem zelo podpirala in zmenjeno je bilo, da na dan, ko se bosta poročila, Rusija dobi ustavo, ki bi bila sicer daleč od neke liberalne ustave, ampak bi vsaj formalno nekoliko omejila carjevo oblast. Poglejte, Katarina je bila iz družine Dolgorukih, torej zelo pomembne vladar, plemiške hiše v Rusiji, to je njena palača v Sankt Peterburgu, vsa v marmorju in je predstavljala neko vrste, bom rekel, vez med carjem in pa liberalnim plemstvom. Ampak seveda to je na marsikoga delovalo kot hladen tuš in prihajajoča poroka ni bila nek dogodek, ki bi se ga ruska aristokracija zelo veselila. No, tukaj lahko vidite samo za ilustracijo njune potomce, ne, zgore na vrhu sta Aleksander in pa Katarina in pa njuni potomci, ki kot vidite živijo še danes, kot knezi Jurjevski, ne, tak je njihov naziv. Aleksander zdaj pripravlja, kot smo rekli, dve pomembni stvari, ustava, ki se imenuje Lorik Melikova ustava po dveh ministrih, ki jo pripravita, na drugi strani se pripravlja na poroko. Na nek način je lahko zadovoljen. Rusija, kot vidite, te temno obarvane predele je večja, kot jo je podedoval. Ugled Rusije je vsaj med slovanskimi narodi velik in država se razvija v smeri neke tehnološke zgodbe in lahko bi rekla, ne, da z novo ustavo, ki je bila napovedana, bi se seveda to gotovo nadaljevalo. Ampak dogodek, ki ga vidite tule upodobljenega, prekine vse skupaj. 1. marca leta 1881 Aleksander postane žrtev atentata. Atentatorji pod njegovo kučijo vržejo bombo, ki eksplodira, kučijo poškoduje, ampak Aleksander ostane nepoškodovan, niti ranjen ni bil. Ampak zdaj pride seveda na plano njegova, bom rekel, pozitivna, dobra narava, ko je videl mrtve in ranjene okrog, gre ven z kočije, želi pomagati te ljudem, pride novi atentat, vrže novo bombo, ki pa smrtno rani carja, ki uro zatem umre. Tukaj vidite, ne, kako že umirajoči vladar ne, leži podprt strani enega od njegovih gardnih častnikov. Aleksandrova smrt pomeni velik, velik
dogodek v Rusiji, veliko politično in še kako drugo spremembo. Aleksander postane neke vrste mučenec. Ne. Tukaj vidite njegovo uniformo, originalno, ki je nosil seveda ob atentatu. Na kraju, kjer pa seveda umre, njegov sin, njegov naslednik zgradi to cirku. Cirku odrešitve na krvi, ki seveda za to svojo staro moskovsko podobo jasno ne, kaže, v katero smer bo zdaj šla Rusija. Tu lahko vidite pločnik, ne, originalen pločnik znotraj cerkve, je, kjer je Aleksander pravzaprav bil smrtno ranjen. Torej, smrt Aleksandra II. Rusijo potisne v konzervativno politiko, ki seveda v končni fazi vodi do njenega propada. O tem se bomo pa pogovarjali med naslednjim predavanjem, ki bo naše zadnje na temo Romanovih in pa ruskega cesarstva. Najlepša hvala za pozornost in se vidimo in slišimo naslednji teden.